mi zdi, da je fenomenalna za vse tri občine in pa sploh v sklopu vozeniških dni. Moram omeniti, da se kaj takega v sklopu letek še ni dogajalo. To je zelo pomembna informacija. Drugo kot drugo pa ne samo, da se gre na morje, mladina, da gre na morje, mislim, da lahko tudi tu uživamo na drugačen način. Recimo današnji projekt, tako so ga nam prikazali, so prikazali kot neko naravno okolje, s katerim se lahko tudi mi pozabavamo v vodi z različnimi tehnikami vodnih športov in mislim, da je to res vredno.